Ja, zdaj smo pred Rotožem v Novem mestu. Ti na kaj pripravljate tukaj? Jaslice postavljamo, ker so dobili na občini Vodar kipce Svete družine in so nas pač prosili, če bi lahko uredili en prostorček še za njih. Aha, in to bodo jaslice, tole kar vidimo, mak ste nabirali, kje ste ga nabrali, kdo ga je nabiral? Naši člani so ga nabirali, mahi pa iz Gorjancev. In kdaj bodo jaslice končane, postavljene? Zdaj, mi imamo še kakšno uro dela, potem pa bomo videli, da bodo kipe pripeljali. Načeloma jutri bi pa mogli biti že urejene. Krasno. In to ste gorjanski medvedje se lotili tega projekta? Tako da, naša skautska skupina Stek, Novo mesto ena, se imenuje gorjanski medvedje. Lepo. Vsako leto verjetno postavljate jaslice? Mislim, letos prvo leto. Tukaj pred Rotovžem? Ja, zato ker so pač letos dobili Vodar te kipce. Postavljamo drugače v domačih župnijah jaslice, ampak prav tukaj v predobčine pa letos prvič. Lepo. Po domačih župnijah imate verjetno veliko dela? Ja, smo zelo različnih župnij, tako da smo, eni so bolj aktivni, eni manj, ampak pač ja, dela je pa zmeraj dosti za tiste, ki hočejo delati. Lepo, hvala Tina. Hvala lepa.